sicer najprej bi k mikrofonu povabil Evo Fekonjo, mlado raziskovalko na Glasbeno-narodopisnem inštitutu za RCSZU. Eva je diplomirala na oddelku za psihologijo in magistrirala iz socialne in kulturne antropologije. Opravljala je terensko delo v Sloveniji, Bosni in Hercegovini, Albaniji in na Portugalskem, raziskovalno pa se je ukvarjala z vprašanji kriminalizacije gostoljubja do beguncev, procesov ustvarjanja doma in vloge glasbe v njih. 10 let je opravljala psihološko delo na področju socialnega varstva, šolstva in v nevladnem sektorju. Od oktobra letos pa dela kot mlada raziskovalka na ZRCSZU, na Glasbeno-narodopisnem inštitutu in je študentka prvega letnika doktorskega študija Humanistika in družboslovja, smer etnologija, socialna in kulturna antropologija, kjer se ukvarja s področjem balkanske glasbe v Sloveniji. Zdaj pa bi jo povabil, da predstavi svoj prispevek Skupnostne prakse in ustvarjanje doma med afganistanskimi begunci v Albaniji, primer afganistanskih restauracij. Ok, hvala. Ja, jaz bom danes predstavila v bistvu en izsek iz svoje magisterske naloge in sicer tistega, za katerega sem jaz delo, da se najbolj dotika teme te teme skupnega in skupnosti, kar so pa afganistanske restauracije, ki so se dve afganistanske restauracije, ki sta se pojavili, oblikovali v Albaniji. In sicer najprej, da čisto na kratko orišem kontekst, moje raziskave potekala je v albanskem mestu Shenzhen, to je majhno mesto s približno 2000 prebivalci, katerega glavna dejavnost je masovni turizem v poletnih mesecih. V ta kraj pa je bilo po avgustu 2021, torej potem, ko so v Afganistanu prevzeli oblast Talibani, je bilo evakuiranih, zdaj te številke niso, so se več čas spreminjale, no, ampak medtem, ko sem jaz tam raziskovala, je tam živelo približno med 1500 in 2000 afganistanskih beguncev in begunk. Zdaj te okoliščine njihove evakuacije so v bistvu precej kompleksne in raznolike, ampak za potrebe te predstavitve naj povem to, da so v glavnem te begunce evakuirale mednarodne, večinoma ameriške organizacije, s katerimi so bili oni v Afganistanu na nek način povezani. In sicer z enim zagotovilom, da je Albanija v bistvu en kraj, kjer bodo nekaj tednov, mogoče mesec, dva počakali, da dobijo ustrezne dokumente za selitev v ZDA ali pa v Kanado. In mogoče za ilustracijo vidite, da ta raziskava, jaz sem začela v decembru 2021, nekateri od ljudi, ki sem jih spoznala, so še vedno tam, torej po 2 letih. Tako da gre v bistvu za eno zelo prekerno situacijo negotovosti in čakanja in v teh okoliščinah se potem odvija to, o čemer bom govorila. Torej, v tem obdobju čakanja begunci živijo v enem od rezortov, imenuje se Rafaelo, to je ta slika. V času izven poletne sezone so večinoma hoteli v tem kraju povsem prazni ali pa skoraj povsem prazni. Medijski diskurs o tej nastanitvi pogosto govori kot o neki luksuzni nastanitvi, kar sama zavračam, zato ker normalizira idejo tega, da begunci naj bi živeli v kontejnerjih in v šotorih. Hkrati pa tudi ne ustreza etnografski realnosti, ki je ta, da so sobe pogosto premajhne, dosti ljudi si deli sobo, včasih tudi posteljo z ljudmi, ki so jim bili prej popolni neznanci, velikokrat ima vseh 7 cimrov, samo en ključ in kar bo za nas tudi najpomembnejše, večina sob nima lastne kuhinje, tako da so begunci pri prehranjevanju povsem odvisni od hotelske restauracije. Zdaj, če pogledamo na ta njihov položaj iz zornega kota skupnega in skupnosti, se kaže neka dvojnost. Po eni strani so, so afganistanski begunci pojmovani zelo na en homogeniziran način, so torej neka homogenizirana skupnost. Njihova kultura je pojmovana kot monolitna, kot prostorsko zakoreninjena. Te razlike, zaznane razlike med njimi in na primer lokalnim prebivalstvom so pripisane nekim ukoreninjenim verskim ali pa kulturnim razlikam. Na drugi strani imamo pa ta konkretno bivansko situacijo, v kateri so njihovi pogoji za skupnostno življenje zelo slabi, njihove možnosti so zelo omejene.
Recimo to lahko ponazorim s tem, da ti prostori znotraj hotela, kjer bi se lahko odvijalo neko skupnostno življenje, so zasedeni z različnimi nevladnimi organizacijami, ki potem učijo angleščino ali imajo razne kulturne tečaje, ameriške kulture in v bistvu begunce na ta način pripravljajo, naj bi pripravljale na življenje v ZDA ali v Kanadi. Drug dejavnik je pa to, da v bistvu prve tedne po evakuaciji, se pravi v jeseni 2021, sploh, begunci sploh niso smeli zapuščati tega rezorta, to se je kasneje omililo, tako da lahko zapustijo rezort kot posamezniki, če bi pa želeli oditi kot skupina, pa morajo zato pridobiti dovoljenje lokalne policije. Se pravi spet ta možnost skupnostnega življenja, javnega življenja, vključevanja v lokalno skupnost je zelo omejena. Zdaj pa za ilustracijo še enkrat te dvojnosti, ko sem o tem govorila z svetovalko župana, ravno o tej temi, zakaj jim ni bilo dovoljeno zapuščati rezorta, pravi ona, citiram, ko so prišli v Albanijo, se nam je zdelo bolje, da ne odhajajo ven iz hotela, dokler si ne opomorejo od travme in se navadijo na novo okolje. Ideja je bila, da se jih zaščiti pred njimi samimi. Prihajajo namreč iz bolj radikalnega okolja, radikalnega zaradi religije. Torej spet vidimo po eni strani to homogenizacijo, torej vsi so radikalni, vsi so travmirani, po drugi strani vidimo to omejitev nekih možnosti skupnostnega življenja in javnega življenja. Zdaj pa, če se lahko na kratko dotaknem teorije, torej podobno ambivalentna razumevanja najdemo že v etnografijah Pita Riversa, ki analizira, kako je položaj gosta v družbi vedno označen z neko prekarnostjo, z neko liminalnostjo. Gost je po eni strani svet, po drugi strani je nevaren. Nekoliko kasneje Mireille Rosselot piše o tem, kako konceptualizacija migranta kot gosta na nivoju državnega diskurza slednjega postavi v vlogo večnega dolžnika, zato ker je gostoljubje dar, ki se ga ne da poplačati. In sicer to velja tudi takrat, ko migrant vstopa v neka razmerja, pogodbena razmerja, ki nimajo nobene zveze z ekonomijo daru. Se pravi, ta metafora gostoljubja zabriše mejo med diskurzom pravic ter diskurzom radodarnosti, hkrati pa lahko tudi zakrije razloge, zaradi katerih je moral migrant zapustiti svojo državo in ga na tak način spostavlja tako migranta, kot tudi državo gostiteljico, kot ahistorična in dekontekstualizirana, recimo zabrišel se lahko tudi neka pretekla kolonialna razmerja in tako naprej. Torej, v bistvu zanimivo je to, da sem jaz lahko opazovala podobne retorike in podobne dinamike. Po eni strani je bilo v tem kraju veliko inicijativ, dogodkov, ki so bili namenjeni temu, da se afganistanske begunce počasti, se jim izkaže neka čast, torej na nek način ta svetost, a ne? Po drugi strani pa poskusi utišanja nekih zaznanih kulturnih razlik, ki jih je recimo lokalno okolje ali pa ta management v tem rezortu, ki jih je zaznaval kot mogoče nevarne ali pa ekstremne v tem smislu. In zdaj v bistvu ta socialna konstrukcija begunca kot gosta implicitno pomeni tudi razumevanje doma kot nacionalne države. Torej doma, ki je prostorski, zamajen in vpet v esencialistične nacionalne identitetne konstrukcije. Ok, zdaj ko imamo ta okvir, pa poglejmo, kako se to izraža, odraža na primeru hrane in prehranjevanja. Podobno kot vsi drugi vidiki življenja je tudi prehrana znotraj rezorta organizirana tako, da proizvaja neko odvisnost, torej obroki so ob točno določenih urah, hrana sicer ni, je ne primankuje, ampak je zelo enolična in navkljub temu, da se hotelsko osebje trudi, je v bistvu zelo pogosta tema pogovorov med begunci, da tej hrani manjka nekaj bistvenega. Lahko so to bistvene sestavine, bistvena posoda, manjkajo začimbe, ali pa kot pravi moja prijateljica Hasina, manjka čarovnija ljubezni, torej neka domačnost, a ne, v tem kontekstu. Okay. Zdaj pa, zdaj pa bom v bistvu na kratko opisala dve restauraciji, afganistanski restauraciji, ki se pojavita kot odziv na to, na to situacijo, potem pa bomo se lotili še analize. Prva restauracija se imenuje Shenzhen Kabul,
ustanovili in poimenovali sta jo dve mladi ženski, Valvala in Marjam. In zato sta uporabili prostore te majhne pizzerije, ki tukaj vidite v dogovoru z lastnico. In v tej restauraciji s pomočjo sorodnic in prijateljic pripravljata 3 ali 4 afganistanske jedi. Vključili sta pa tudi nemško mesno jed in sicer kot odgovor na željo lokalnega okolja o tem, da bi restauracija stregla tudi neke mesne jedi. Zdaj trudita se poustvariti vzdušje, kot je v restauracijah v Kabulu, pri čemer sta zelo omejeni s prostorom, tako da se to običajno poustvarja preko glasbe. Izobešena je tudi afganistanska zastava, meni v Darju in tako naprej. Druga restauracija se imenuje Belavita in tukaj gre v bistvu za afganistansko sekcijo znotraj že obstoječe restauracije za hitro hrano. In tudi z istim imenom, tudi to restauracijo sta ustanovili, začeli dve mlajši ženski, ki sta v bistvu v Afganistanu opravljali socialno angažirana poklica in sta potem iskali nek način, kako to svoje poslanstvo, torej to služenje skupnosti nadaljevati v novih situacijah. In sta se potem odzvali na to domotožje, ki je bilo zelo pogosto artikulirano kot pomankanje nekih specifičnih afganistanskih jedi. Ena od teh je recimo ta Kabuli pulao, ki je v Afganistanu praznična jed in je zelo povezana z gostoljubjem. Je torej jed, ki jo pripraviš, kadar pričakuješ goste. Okay. Zdaj pa, kar je tukaj zanimivo, je to, da te restauracije niso zgolj prostor združevanja in zbiranja in niso omejene na to afganistansko skupnost, ampak so zelo, njihova naravnanost je v bistvu navzven. Torej, kot pravi Nagina, so preko teh restauracij želijo vplivati na to, kako lokalna skupnost vidi afganistanske begunce. Torej, Nagina pravi naslednje. Albanci niso vedeli ničesar o Afganistanu. Hrana je način, da ljudem pokažemo, da je slika o teroristih in talibanih, ki so si ustvarili o Afganistanu, napačna. V restauraciji pokažeš svoj obraz, pokažeš, da si človek. Torej, ti omenjeni restauraciji lahko razumemo kot prostor združevanja, prostor reprezentacije in ta prostor preseganja teh strukturnih odvisnosti, kot so producirana znotraj resorta. Glede na izbiro jedi, namene in načine uporabe teh prostorov, teh restauracij ne gre razumeti izključno kot odgovor na domotožje in nostalgijo, pa tudi ne kot samo nek poskus replikacije kabulskih restauracij v Albaniji. Gre za aktivno umeščanje v novo družbeno okolje, ki ne pristaja na to pripisano socialno vlogo begunca kot gosta in prejemnika pomoči. In ti prostori v bistvu referirajo tako na ta izgubljen dom v Afganistanu, kot tudi na to novo okolje v Albaniji. V bistvu, če se vrnemo na to začetno analizo o gostoljubju, lahko zaključimo, da sta restauraciji tudi prostora gostoljubja, kjer so vloge obrnjene in kjer imajo begunci možnost odločanja o tem, na kak način bodo predstavili svoj dom, in pri tem niso odvisni od volje nekega abstraktnega gostitelja, ki se v primeru prehranjevanja znotraj resorta kaže kot produkcija odvisnosti. Zdaj pa, da še zaključimo. Začeli smo s Pete Riversom in njegovo idejo o tem, da je gostoljubje način obvladovanja nevarnosti, ki jo prinaša gost, in smo potem to tudi opazovali na nekih konkretnih praksah. Za konec se vprašajmo, na kak način je gostoljubje teh restauracij drugačno, če je sploh drugačno. In bi rada izpostavila samo nekaj razlik, ali pa tudi podobnosti mogoče. Torej, to gostoljubje od zgoraj, ki je del nacionalnih diskurzov in prihaja iz pozicije moči, izhaja v bistvu iz koncepta nacionalnih in kulturnih identitet kot stabilnih, monolitnih in neprepustnih. V njih je begunec vedno gost, ne glede na to, kaj počne v svojem vsakdanjem življenju. Torej, gostoljubje je pa pogosto, v bistvu pogosto gre za sklicevanje na gostoljubje kot na neko tradicionalno, mitizirano, nacionalno vrednoto. Včasih do te mere, da takšna retorika lahko povsem nadomesti neke bolj konkretne gostoljubne prakse. V takšno pojmovanje gostoljubja je implicitno ukoreninjen nek specifičen koncept doma, tak dom je teritorialno zakoreninjen in statičen.
In privatno bivališče je pa diskurzivno izenačeno z nacionalnim teritorijem znotraj tega diskurza gostoljubja. Zdaj tudi gostoljubje, ki je udejanjeno v afganistanskih restauracijah, želi ustvariti neko specifično podobo Afganistana, vendar se pri tem ne zateka k tem mitiziranim tradicionalnim tradicijam, ampak izhaja iz nekih bolj konkretnih oprijemljivih praks, kot je priprava in strežba afganistanske hrane. Glede na to, da se restauracije pozicionirajo kot stična točka med domom, ki so ga begunci zapustili, in tem novim domom, jih lahko razumemo kot transnacionalne in translokalne prostore. In zato lahko trdimo, da utelešajo nek bolj dinamičen koncept doma, oziroma to, kar Rebeka Habuča poimenuje doma v gibanju. Hkrati nudijo tudi možnost skupnostnega življenja, ki je v manjši meri odvisno od institucionalnega modela upravljanja z begunci. Torej, ta institucionalni model, kot vemo, je pogosto osredinjen na ohranjanje nekega golega življenja, manj pa na možnosti nekega družbenega, skupnostnega življenja, tako da lahko te prakse razumemo tudi kot ponovno prisvajanje okrnjene družbenosti in jih zato lahko razumemo tudi kot politične oziroma politično-subverzivne prakse. Hvala.